dejansko zadnjih 10 let se mi zdi, da je na teh sestankih oziroma na občem zboru prihaja samo dejanska ekipa. Ne vem, zakaj je temu tako. Tudi eden izmed razlogov, zakaj smo preselili brucovanje in skupščino iz Rožnika v Ljubljani v Belo krajino, je ta, ker ni gor dejansko vsako leto manjši obisk. Mladina letos je, pa ne letos, na splošno v tem času je nekako bolj apatična, nekako je bolj vseeno za to, kar se dogaja. Vendar pa se mladi dejavno vključujejo v programe kluba na zabavnem, športnem in kulturnem področju. Med mladimi pogrešam osebno več kritičnosti. Naj bo to, ne vem, na delovanje našega društva ali pa na dogajanje v naši državi. Tudi na tokratnem rednem občnem zboru, ki se ga je udeležila črnomaljska županja Mojca Čema Stjepanovič, študenti pa so pogrešali županjo in župana Semiča in Metlike, je ni bilo čutiti. Smernice delovanja kluba so sprejeli tako rekoč brez razprave. Za novega predsednika kluba pa so soglasno izvolili Jureta Kuharja, ki je prepričan, da bodo nadaljevali s Črnfestom in vsemi drugimi projekti, tako kot doslej. Ker je res velika ekipa, je zaupanje v tej ekipi in mislim, da bomo nadaljevali s tem ritmom. V bistvu nekih velikih sprememb sploh ni. Cilj in namen kluba belokrajinskih študentov je dvigniti nekako raven kulture v Beli krajini in pa da ostanejo študenti preko kluba povezani z Belo krajino. Kamor se, kot pravijo, večina med njimi želi vrniti.